tradicionalno kulturno srečanje romskih otrok z naslovom Mladi romski ustvarjalci. Slovesno odprtje novega plavajočega mlina in broda na otoku v ljubezni v Ižakovcih. Domozdanski večer z dr. Güncem v pokrajinski in študijski knjižnici. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v današnji oddaji Dogodki. Za vas smo pripravili zanimive vsebine iz Pomurja. Vabljeni k ogledu. Romsko društvo Romani Union Murska Sobota je v sodelovanju z osnovno šolo 3 Murska Sobota pripravilo prireditev, kjer so se romski otroci iz osnovnih šol in vrtca predstavili s plesom, glasbo in petjem. Že več kot 30 let delujoče romsko društvo Romani Union Murska Sobota, v čigar dejavno sodijo drugim pomoč Romom, strokovna pomoč otrokom pri šolanju in podpora romske kulturi, je tudi letos skupaj z gostiteljico osnovno šolo 3 Murska Sobota organiziralo kulturno srečanje romskih otrok z naslovom Mladi romski ustvarjalci. Taja Škrlak, zadolžena za projekte pri romskem društvu Romani Union Murska Sobota, je predstavila že vrsto let ta tradicionalni kulturni dogodek romskih otrok. To kulturno srečanje organiziramo predvsem zato, da se romski otroci lahko pokažejo svoje talente, kaj vedo. Zato organiziramo tudi kviz, kjer se preizkušijo tudi iz romoloških tem, da spoznajo mogoče še svojo kulturo bolj in da jo tudi ostali lahko spoznajo. Danes imamo 10 osnovnih šol iz okoliških mest, vasi in pa vrtec Romano iz Pušče se bo tudi predstavil s plesom, tako da je res lepo, da so združeni in da so tudi neromski otroci zraven in vidijo in se lahko družijo in gejo vezi. No. Prav zato tudi organiziramo take dogodke, kot je ta danes, da se to res nekako ohranja. No. Da imajo otroci tudi priložnost potem doma mogoče povedati še kaj svojim staršem, starim staršem, se pogovarjati o romski kulturi, jo še bolj spoznati. Izredno prijetno je pogledati mlade obraze nastopajočih otrok, izžarevajo zadovoljstvo, uživajo med nastopi. Zelo radi nastopajo, se pokažejo še posebej z romskimi plesi, romskimi deklamacijami, ker mogoče včasih nimajo toliko priložnosti, tudi danes pa res lahko pokažejo, kaj znajo. Ta dogodek, ki ga organiziramo danes, je eden izmed mnogih. Hodimo po romskih naseljah, imamo medkulturne urice, ne samo v Prekmurju, tudi v Ljubljana, jugosodni del Slovenije, tudi na Primorskem smo, tako da res želimo, da ljudje spoznajo romsko kulturo in njeno pozitivno platno. Gostiteljica in soorganizatorka letošnjega srečanja je osnovna šola 3 Murska Sobota, kjer svojo osnovnošolsko izobrazbo pridobivajo tudi romski otroci. Ravnateljica te ustanove, Sonja Čerpnjak, je ob robu dogodka povedala. Jaz sem zelo vesela, da lahko letos gostimo kulturno srečanje romskih otrok. Tudi našo šolo obiskuje kar precej romskih učencev in prepričana sem, da so na naši šoli dobro sprejeti, da poskrbimo za varno in spodbudno učno okolje slehernega učenca in tako tudi romskih otrok. Glede na število romskih otrok, ki jih imamo na šoli, nam pripada en romski mentor. Ker nam bolj ustreza, smo razdelili to med dve zaposleni. Ja? Nekaj posebnega so nastopi romskih otrok. Kako se leti vključujejo podobne dogodke in obšolske dejavnosti na šoli? Pri nas se romski učenci, tako kot ste rekli, ker imajo bogato kulturno tradicijo, vključujejo sleherne dejavnosti, ki jih organiziramo na naši šoli. Mi smo vključeni v razširjeni program in tukaj imajo res veliko, veliko priložnosti, da lahko izživijo, bom rekla, svoje talente, ki jih imajo tudi mnogo. In to nekako tudi mi samo vzgojno izobraževalno delo to ponuja, da lahko tudi učenci, ki so iz drugih kulturnih, bom rekla, okoli predstavijo to svojo kulturo in nekako živijo z njo in jo tudi
že prej sem rekla, izživijo in tudi pokažejo se na nek način s tem, kar jih tudi nekako definira. Kot ste rekli, petje, ples, glasbo, to je tisto, kar imajo v genih. Ne? To se trudimo, da je naša šola vključujoča šola in povezuje naše učence in učence Rome v neko skupno delujočo skupnost. Srečanje mladih romskih ustvarjalcev omogoča, da ti otroci aktivno prispevajo k ohranjenju in razvoju romske kulture, jezika ter zgodovine, krati pa javnosti pokažejo svoje talente. Tega mnenja je tudi Damjana Pestner, romska pomočnica na osnovni šoli 4 Murska Sobota. Na takšnih tovrstnih dogodkov se radi udeležujemo, predvsem zato, ker naši otroci z naše osnovne šole predvsem kažejo čustva na umetni način, na umetniški način, skozi glasbo, ples in podobno. Zato je to pravi trenutek za nas. Radi se pokažejo, radi se veselijo, predvsem pa ta končni aplavz je za njih velik ponos. In mislim, da je to vrstni dogodek prav tisto, da se tudi naši otroci vključijo, da se naši romski otroci vključijo, da vidijo kulturo in zgodovino predvsem spoznajo, da to ne gre v pozabo, da se preko takšnih dogodkov ohranja naša romska kultura, glasba in ples. Naši romski učenci pri takšnih dogodkih, kulturnih srečanjih predvsem pozitivno izstopajo in prav tu se vidi, da radi obiskujejo šolo in takšne dogodke, kot je današnji. Kulturna prireditev, ki je prikazala vso bogatstvo romske kulture in ki kljub raznolikosti priča o uspešni integraciji Romov v družbo v deželi ob Muri, ter sporočilna vrednost dogodka, kako pomembno je romskim otrokom pustiti, da so to, kar so, in jih ne spreminjati, marveč jih sprejemati. Na otoku ljubezni v Ižakovcih je potekala slovesnost ob prevzemu novega plavajočega mlina in broda. Dogodek je spremljal PESR program, ki je izpostavil bogato kulturno in naravno dediščino območja. Otok ljubezni v Ižakovcih, ena najlepših in najbolj priljubljenih naravnih znamenitosti Prekmurja in Slovenije, je bogatejša za povsem nov plavajoči mlin. V okviru projekta Rekult je otok ljubezni poleg mlina bogatejši še z pridobitvijo novega broda. V ta namen je na otoku ljubezni v Ižakovcih potekalo slavnostno odprtje novega plavajočega mlina in broda. Slavnostni govornik je bil magister Dejan Židan, državni sekretar na Ministrstvu za gospodarstvo, turizem in šport. Spomladi letošnjega leta so se začela dela za izgradnjo novega mlina in broda. Danes na novo podobo z veseljem gleda župan občine Beltinci Marko Virak. Danes se veselimo prelomnega trenutka, ki je plod skupnih prizadevanj vseh nas. Lokalne skupnosti, celotnega lokalnega okolja, regije, države in Evropske unije. Naša občina Beltinci že vrsto let stremi k ohranjanju in oživitvi kulturne in naravne dediščine. In ne samo, da jo oživljamo, dovolim si reči, da jo živimo. In ravno ta projekt, ki ga danes slovesno odpiramo, je dokaz, da smo na tej poti dosegli pomembni cilj. Mlin in brod nista zgolj simbola preteklosti, ampak predstavljata ključna nosilca trajnostnega turizma, ki povezuje zgodovino, naravo, a tudi sodobne pristope. Naš otok ljubezni je kraj, kjer se zgodovina ne le ohranja, temveč tudi oživi in živi in nas spominja in opominja na pomen varovanja naše dediščine za prihodnje rodove. Po 2 letih po zahtevnih preizkušnjah, ki so zaznamovale otok ljubezni, je slovesno odprtje novega mlina in broda ponovno obudilo začetek novega obdobja za ta dragocen prekmurski biser. Danes ne praznujemo le novega začetka našega mlina in broda, temveč tudi simbolični ponovni zagon lokalnega in regionalnega turizma, ki temelji na trajnosti, avtentičnosti, butičnosti in spoštovanju narave. Otok ljubezni ni le destinacija, je doživetje, je izkušnja, ki vsakem obiskovalcu prebudi spoštovanje do naše dediščine in narave. Verjamem, da bo ta projekt pripomogel k nadaljnji prepoznavnosti naše občine in regije ter ustvaril novo energijo, ki bo privabljala turiste iz bližnjih in daljnih krajev.
Prizadevanja občine Beltinci, Javnega zavoda za turizem, kulturo in šport Beltinci ter krajevne skupnosti Ižakovci za tako pomembno pridobitev ne prinaša zgolj le novih turističnih priložnosti, temveč simbolizira trdnost povezovanja lokalne skupnosti z izvajalci na nacionalni kot tudi na evropsko-unijski ravni, s katerimi so zagotovili sredstva za trajnostni razvoj turizma in kulture. Otok ljubezni je edinstven prostor, kjer se prepletata bogata naravna in kulturna dediščina ter kraj, ki ti napolni dušo. Brez mlina in broda bi danes na otoku ljubezni nekaj manjkalo. To praznino ste občutili v zadnjih dveh letih. Danes te praznine ni več in pred nami oziroma za mano se odpira pogled na čudovit predvajajoči mlin in nov brod. Ljudje ob reki Muri ste nekaj posebnega. Pregovorno gostoljubje in človeška toplina sta vaši največji vrlini. Tu je vedno lepo in tudi kratek obisk človeka ne pusti ravnodušnega. Prepričana sem, da bo nova turistična infrastruktura spodbudila razvoj otoka ljubezni in tukajšnjega turizma. Zavedajte pa se, da ste prav največje bogatstvo vi, ljudje ob reki Muri. Slavnostne otvoritve se je udeležil tudi Dejan Židan, državni sekretar na Ministrstvu za gospodarstvo, turizem in šport. Občina Beltinci je uspešna, kar je tudi razlog, da gospod župan danes tako zelo ponosno sedi v prvi vrsti. Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport je namreč pred časom razpisalo več razpisov za turistične projekte. En razpis je bil namenjen tudi občinam, da kandidirajo, če je kaj pomembnega, da zgradijo, da bodo turisti rajše prihajali v tiste kraje, predvsem pa, da ljudje, ki tukaj živimo, se bomo počutili bolje. Ni vsaka občina uspela z razpisom. Občina Beltinci pa je uspela. Tako da sem vesel, da je občina Beltinca ena od petih pomurskih občin, ker se gradijo tudi z javnim denarjem, ki smo ga pridobili preko evropskih finančnih sredstev. Je pa prva občina, gospod župan, ki v Pomorju odpira projekt. O možnostih za nadaljne razpise na ministrstvu Židan odgovarja. Ministrstvo za gospodarstvo in turizem na letni ravni ima do 350 milijonov evrov razpisov in še toliko povratnih sredstev za pomoč gospodarstvu, pa tudi lokalnim skupnostim, tudi turizmu in tudi športu. Slavnostni prerez traku so upravili dr. Jerneja Jug-Jerše, magister Dejan Židan in župan Marko Virak. Program je bil obogaten z nastopi Mojre in mešanega pevskega zbora Ižakovci z bejuraško himno z naslovom Bejuraška. V pokrajinski in študijski knjižnici v Murski Soboti je potekal domozdanski večer z zgodovinarjem dr. Lazlo Göncem in predstavitvi njegovih dveh knjig. Zgodovinar, publicist in politik dr. Lazlo Gönc je na domozdanskem večeru v pokrajinski in študijski knjižnici v Murski Soboti predstavil dve svoji novi publikaciji. Osrednja tema obeh je Prekmurje in Madžarska narodna skupnost v Prekmurju. Prva knjiga je doslej išla le v madžarskem jeziku in osvetljuje pot Prekmurja v kraljevino Srbov, Hrvatov in Slovencev. Dr. Lazlo Gönc o prvi knjigi. To je, da po tako veliki vojni, kot je bila prva svetovna vojna, bilo izredno težko spostaviti tako razmerje sil in pa take pogoje za ponovno delovanje družbe v širšem kontekstu, kar si danes ne bi si mogli predstavljati, če žal spet ne bi videli take dogodke na svetu, kot jih žal tudi danes vidimo. Torej, to so izredno tvegane situacije. No in posredno je tudi naše območje, ožje območje, pač Prekmurje bilo vključeno v to vprašanje, predvsem zaradi tega, ker je na območju današnjega Prekmurja tedaj
večinsko živelo slovensko prebivalstvo, sicer tedanje etnično razmerje je bilo nekoliko drugačno kot je današnje, približno je bilo od 15 pa 20% pripadnikov madžarske narodnosti. Seveda tisti, ki so tedaj v tistem obdobju podpirali pripadnost območja Prekmurja k madžarski državi, bilo bistveno več, ker novo nastalo južnoslovansko državo praktično niti niso poznali, pač večina niti ni poznala, ker je tudi nastajala prav v tem obdobju, neposredno po prvi svetovni vojni. No, ampak, ne glede na to, bom rekel, da glede na okoliščine, ki so obveljale tudi v drugih regijah, je bilo Prekmurje tako območje, kjer se je, oziroma območju katerega se je skoraj na koncu mirovne konference se odločalo. V svoji drugi knjigi se Gönc dotika časa osamosvajanja Slovenije in madžarske manjšine v luči takratnih dogodkov, predvsem v spremembi zakonodaje in izzivih madžarske narodne skupnosti v Sloveniji v obdobju 1989-1991. Ja sem v tem delu oziroma tej knjigi poskušal povzeti tudi tisti vidik, kako je mađarska narodna skupnost doživljala obdobje osamosvojitve Slovenije in pa demokratizacijo družbe, pa tudi vidik, kako je tedanja oblast pristopala do vprašanja urejanja pravic avtohtonih narodnih skupnosti. Torej, zdaj več ali manj je to zajeto v tej publikaciji, in sicer od sprejemanja ustavnih amandmajev še k tedanji, bom rekel, socialistični ustavi iz leta 1974, pa pol nadgradnja tega, ki je delno sledila že v amandmaji, pol pa še bolj intenzivno pri pripravi nove slovenske ustave. Sem pa tudi poskušal na osnovi tedanji pričevanje in pa tedanji zapisal priti do spoznanja, da kako je mađarska narodna skupnost sprejemala sploh slovensko pač osamosvojitev, in tukaj moram pač poudariti, da je ta želja po osamosvojitvi Slovenije v sami mađarski narodni skupnosti bila nekako podobna, procentualno gledano, kot v večinskem narodu. Do tedaj se je že mađarska skupnost integrirala v slovensko družbo v taki meri, da to vprašanje za narodno skupnost oziroma za njene pripadnike sploh ni bilo vprašljivo. Gönc je na domostanskem večeru dodal še, da bo obsežnejše delo, ki zajema čas po prvi svetovni vojni v doglednem času, išlo tudi v slovenskem jeziku. Gledalke in gledalci, pred nami je praznik reformacije in praznik, ko se spominjamo naših dragih, ki so odšli od nas. Želimo vam prijetne in mirne praznike. Lep pozdrav!